Sejem prostega časa je tradicionalna prireditev, ki jo že vrsto let organizira in koordinira Center interesne dejavnosti Ptuj. Popularna prireditev se je odvila pretekli vikend. Sejem je priložnost, da organizacije, ki svoje aktivnosti izvajajo v mestni občini Ptuj, javnost v živo seznanijo s ponudbo programov in projektov namenjenih mladim in otrokom. Na tem sejmu se nič ne prodaja. Njegov osnovni namen je informiranje najširše javnosti o ponudbi aktivnosti v novem šolskem letu. Sejem iz leta v leto raste. Res je, začetki so bili skromni, ampak rastemo in to je zadovoljstvo videti. Center interesnih dejavnosti in športni zavod, da že kar nekaj let združujemo svoje moči in poskušamo skupaj pripraviti eno dobro prireditev. Tokrat smo združili športni vikend, ptujski športni vikend in pa sejem prostega časa, kjer se predstavljajo različne organizacije, ki ponujajo zelo kvalitetne programe za otroke in mlade v naši občini. Dogajanje s koncertom popestrila mlada zasedba Dora Šantor z bendom. Zalačna usta je s lastnimi vafli in sladoledom, ki se mu je ni mogoče upreti, poskrbel mojster Waffel Food Truck. Lep nabor kratkočasnih organiziranih dejavnosti je pokazatelj, da se da prosti čas preživeti nekoliko drugače kot s telefonom v roki ali ob gledanju televizije. Vedno ponavljam to, da prosti čas je najdragocenejši čas, ki ga imamo v našem življenju in to je zelo pomembno tudi za starše, da to razumejo. Kajti oni so vzgled svojim otrokom in če jim ponudijo pametne in kvalitetne vsebine v njihovem prostem času, to zelo dosti šteje, glede na to, kako se danes v tem obdobju odvija življenje pred ekrani. Šarman zagotavlja, da nabor dejavnosti v mestni občini Ptuj je dovolj pester, da se najde za vsakega nekaj. Imamo ta pester izbor bi lahko bil še večji, če bi organizacije razumele takšne prireditve kot eno priložnost, brezplačno priložnost promoviranja svojih aktivnosti. V času korone smo leta 2019, prav zaradi tega, ker se nismo mogli družiti, organizirali in pripravili tudi spletno aplikacijo, zdaj ni aplikacija, ampak spletno mesto, ki se mu reče sejem prostega časa, kjer je možno videti in pogledati, s čem se lahko mladi in tudi starejši ukvarjajo v svojem prostem času. Vkolikor se kratkočasite, je Center interesne dejavnosti Ptuj torej pravi naslov za vas. Vse informacije o klubih in društvih, ki so se predstavili na sejmu prostega časa in ostalih dogodkih zavoda, pa lahko najdete tudi na njihovi spletni strani www.cit.si.